Spoštovani gledalci, naša cenjena publika. Tudi letos smo morali žal zaradi znanih okoliščin našo tradicionalno prireditev Pomlad prihaja, ki jo društvo izvajamo tradicionalno vsako leto, žal odpovedati. No, smo pa vseeno želeli pokazati, da se je v tem času nekaj dogajalo, da smo bili v društvu aktivni, zato se vam predstavljamo s tem krajšim posnetkom, ki smo ga poimenovali Bila je pomlad. Predstavili vam bomo delovanje društva in upamo, da vam bomo s tem prinesli vsaj malce veselja in pričakovanja za naše prireditve, ki prihajajo, kjer se bomo lahko spet srečali, tako kot včasih, številčno v dobri volji. Draga zobna miška, rad bi ti napisal pismo, pa se črk še kar učili nismo. Zato ti bom naslikal sliko, tako lepo, ravno prav veliko. Na njej boš ti in moj znameniti prvi zob. Sem ga čuval in umival, da bi te razveselil, pa zdaj mislim, menda bom pa zanj le kaj dobil. A tukaj si, draga Marija. Vidim, da si še vedno pri isti sliki. Ali jo samo občuduješ, ali še nisi prepričana v njej? Pozdravljen, Anton. Sej me poznaš. Ne rada dam iz rok karkoli, če nisem prepričana, da je res dobro. Vidiš to vrtnico tukaj zadaj? Nimam več šopka, da bi ti jo pokazala. Tako zanimive cvetne liste ima. In tako zanimive barve, da bi jo res rada natančno naslikala, da ne bo kdo kdaj rekel, da sem se slikanjem samo kratkočasila. A ni to tista vrtnica, ki sva jo predlanskem naročila iz Londona? Marija, res je čudovita. Vedno, ko se sprehodim po parku, jo občudujem. A, si me iskal? Ja, iskal sem te. Dobil sem pismo iz Ljubljane. Oganeš od koga? Od glavarja ali pa od kakšnega sorodnika? Ne, od Prešerna. O, lepo reč, da ti je Prešeren poslal pismo. Kaj pa pravi? Je zdrav? Sej to tisti vzgojitelj iz Dunaja. Ne ravno vzgojitelj, bolj tutor. Ja, spomnil se me je. Sej se me lahko, ko so toliko noči predabratirala, ko bi jaz moral spati. Zdaj sem se mu nekako primirno brihten, da je odgovarjal na moje vprašanja. Mogoče pa zaradi njega pišem pesmi. Ja, nikoli ne veš. Pesmi pa pišeš zaradi svojega talenta in ne zaradi Prešerna. No, kaj pravi v pismu? Ti bom kar pismo prebral. Prešern je takole zapisal. Ker je med slovenskimi vini na prvem mestu vino iz Šrajbarskega turna, hrepene vse željne duše in grla poletem. Če bi gospod grof mogli prepustiti prirediteljem slavnosti 10 veder belega in 2 vedri rdečega namiznega vina Šrajbarskega turna po običajni ceni. Vam bodo le ti in pijoče plesno občinstvo zelo hvaležni. In kaj mu najbolj odgovorim? Po tako pretkanemu vodo, ga vendar ne morem zabrniti. Beseda mu res lepo teče, ampak kar je res, je res. Vino je res odlično. Pa ga misli Prešeren plačati ali naj mu ga kar udar prepustimo? Ne vem. Če pojdeva tudi midva na ta ples in najo na vse grlo hvalijo, mi bo postalo nerodno, češ da sem vino dal samo zaradi hvale. Če pa slučajno ne pojdeva in me vržejo v zobe, bojo rekli, da sem ohol in da sem vino samo poslal.
Ne vem, še razmislim. Ljubi mož, ti mu vino kar pošli. Teh nekaj veder vila nam ne bo manjkalo. Prešeren pa bo mogoče napisal še kakšno lepo pesem v gradu, ali pa v tebi pa bo. O, preljuba ti, moja Marija, ti si tako dobrega srca. Ko končaš sliko, te povabim na sprehod po vrtu. Bova si pogledala vrtnice, pa neki stvari. Moram narediti seznam za upravnika. Kakšen seznam? Seznam nujnih opravil. Nekaj klopic, vejc, pa ribnik bi rad uredil. Prav. Se vidiva. Samo še ogrinjalo vzamem, pa pridem. Leta so stekla kot voda na pipi, ko jo odprem. Že 10 let se odpravljava na čaj, se nenadoma zavem. Danes zame ni pravi čas, jutri pa je že poln tvoj dan. Ko se vendarle uspeva srečati, tebi in meni zažari obraz. Le ena kava še naj uloči od takih treh, ki so mi pred leti dale nočna krila. Obljubiva si, ne bo minilo novih 10 let. Priznava ali ne, vse, kar je spalo, sva prebudila. Jaz vem, kaj pa še vedno spi nekje. Malo v tebi in malo v meni. Feniks se je dvignil iz pepela in z nečim lepim spet polni srce. Thank you.
navita, nabrita pri nas je prevzela oblast. In vse do večera, prav vse komandira, dokler se v mraku ne prime za roko vrhovne kraljice in mirno nasloni cesarsko obličje na mamino lice. No, Nace, bo okej? Bo? Ali sam počivaš? O, neži, pa ti si. Pa se deriš, už mi se ribe splošla. Ti tej nabud pametn, kažne ribe, žincajt nis nič slepr nisu. Mrbit se je pa voda usmradla, ali? Pa se taka riba, ko ma poblati vkus, tudi ni apetitlih, veš? Gospa že ne bi to jel. So tako pedantni, se mi zdi, da zdele pa še bolj, ka maja Teodorčka. A ja? Ti že men ne veš. Ne vem pa, od kdaj se ti na ribe spoznaš. A ni en mes tega, kar smo se lepo spolcali pa pregledali, ja. Je pa res, da neko hudo počas čez rebnik voda teče. Pa reb tudi ni neki, ne grizejo. Čeprav se meni zdi, da vznaj tle bolj kakšen krivolovci po noč po svoje gospodarte. O, če jih dobija, jim pa na bolj ošen, z gospoda se pa na gre norca delat. Ti, dej mi reč povej. Kamaš to, kamaš ta košara, kaj splaši s tem, pa se plakam. Naš Teodorček je dobil nova pojsla, taka lepa, nadrakslana. Ti povem, ta bo za zmerom. A ja? Ja. Pa je bilo treba že splahn plate. Ja se, gospod ali ne, gospod vojde lahko vsakem. Pa ti spatutna, pa tu so plahte od zipke. Joj, veš, ali se mi krmilo stori, ko se spomnim te zipke? Res? Ja. Ja, kaj ti je pri srcu zrasla? Pa koga ti je danes, kaj nisi slišal za ta zipka? Kje se pa mama deci meni tu zipka? Ja. Če je mladina pri hiši, damo mi od trga, aj pa v korit. Ja. Kje pa ima navaden človek za zipka? Mal kjer je imel? Ja. Sam veš, oni so si jo pač lahko prvošel. Sam ta zipka ni bila nova za Teodorčka, veš, saj je imel že en kolen nazaj. Jej, sas veš, kar malo žalostni. Ja, kaj je pa zdaj žalostni? Pa ti naveš, pokojni grof, Bog mu dej v mir počivati, sa svojega sina, našega gospoda v njej zibal. Na, se navem, če se ga kaj velik zibal, veš, ka gospod pa gospa, pokojna nista velik cajta skup preživela. Kaj pa to zdaj obojo za 100 let nazaj? Kaj pa vse ni važen, kje je kjer kdo hvato, kje bit? Pa kaj pa pa kaj to nas brega, dejim povej? Pa ti to nas zastopeš, pokojni grof. Bog mu dej v mir počivati. Ko so bili še mladi, so se hudo zalubili v ena mlada, lušna deklice, tukaj nek blis v krog, sem na ben ne ve povedati, kjera bi tu bila. Veja pa, da so jo imeli hudo rad. Sem pokojna oče pa mat nisa bili pstil, da bi se bili tako nizk spestil. Nisa jo smel užent. Aj, jamraš, jamraš. Ja. Nisa pa, kava bolj. Se jaz tudi svoje točke nisem hvatil kar tako je užent. Pa so doma rekli, da bo dobro za hiš. Pa še neki je hiš prinesla. Na, zdaj bi bil pa živ dolgcaj brez nje. Le, tako pač je. Pa ti, Nace, res ne zastopiš. Kaj ti sploh veš, koliko je mogel biti ten deklet je hudo? Sa pa zadnja noč pred poroka še gospod ven pobegnil, pa sa dekleta obljubil, da bo jedal z tizga hrasta, pod kjerem sta se shajala, pa milo gledala zipka stekar. In tako je tudi bilo. Veš, naš gospod nisa bili glih z ljubeznija poved. Ja, le. Kaj češ, tako je, le, sam zmotla sme s tem babim čenčam. Čeprav pa preznam, da bi se znal tale naš Teodorč kar fajn naredi, no. Neč mu ne fali. Ja, to imaš pa prav, lahko bo še en veliki gospod, kakor sta bili njegov oče. Ježeš Marija, pa se nisem še nič naredila. Grem jaz te plahte razbez, da se bojo posušile do večera. Z Bogom, Nace, ja, z Bogom. Thank you.
meso.